Kako narediti prve korake na smučeh? Naj bo smučanje del uživancije. Naj ne bo to družinski projekt, ampak bo del nekega vsakdana, nekih luštnih počitnic. Naj bodo objemi del tega, naj bo igra del tega. Zdaj pa poglejmo ta prve korake. Če imate možnost, je super, če date otroka v tečaj za dan, dva. To, da nima zraven staršev, je ponavadi en velik plus. Potem pa po tečaju, oziroma tudi če ste se odločili sami, upoštevajte nekaj glavnih pravil, ki so za otroškega smučarja ključne. Smučanje naj bo zabava. Za začetek je dovolj že 1 ura, 90 minut. Pomembno je, da mu je udobno. To pomeni, da tudi nosi oblačila, v katerih ga ne zebe, da ni preveč lejerjev, ampak so tisti, ki jih ima, bolj kvalitetni, da so rokavice suhe, čelada je obvezna, tudi za starše, ker smo jasno njegov vzor. In pa pomembno je, da takrat, ko mu je še vedno ok, zaključimo in rečemo, da bomo nadaljevali naslednji dan. Najpogostejše napake, ki jih starši naredimo pri otrocih in s tem pospešimo, da se jim smučanje lahko zameri, je to, da opazujemo druge otroke in jih primerjamo. To nikoli nima smisla. Niti nima smisla, da gledamo, googlamo, koliko mora biti otrok star, da lahko začne smučati. Smučanje je stvar občutka in užitka in seveda dovoljšne moči in pa ravnotežja. To je lahko kdaj že pri 3 letih, lahko pri 4, 5, 6, kakor je vašemu otroku ok. Pomembno je, da ga ne forsiramo, da nadaljuje, če mu ni všeč, in pa da takrat, ko je utrujen, ga slišimo in res nehamo. Na začetku torej spustimo pričakovanja, smučarja bomo dobili s časom. Cilj ni popoln smučar. Cilj je, da dobimo veselega otroka, ki želi to ponavljati, ki želi to početi z nami in s to lepo aktivnostjo v resnici nikoli zaključiti. To je le slovenski šport, tako da dajmo jim ga približati.